Tu je zdaj Aleksi Pentjuro. Pred to tekmo je imel 22 točk prednosti pred Zupčičem v veleslalomski razvrstitvi svetovnega pokala. Zupčič je potem pogorel, no Odermatt pa trenutno vodi. Toda Pentjuro odločen, da tudi v Banskem pride do veleslalomske zmage. Pred dvema letoma je tu dobil kombinacijo, v veleslalomu pa na tej progi še ni zmagal. Tvegano, včeraj je izgubil palico, pa prišel samo z eno do cilja na četrto mesto. Zdaj še vedno v igri za prevzem vodstva. Ja, to že dolgo nismo videli, takole za pev z roko, pa potem še z notranjo. Zelo nevarno je bilo tam, tvega veliko, vidi se, v prvi vožnji je bil odličen, zgoraj pa malo slabši v nadaljevanju. Tudi danes mu je pripravil serviser več smuči, kolebal je, katere naj uporabi pred začetkom. Zdaj so zavoji spet čisti, spet je našel ritem. V tem spodnjem delu bi lahko prišel celo do večje prednosti v primerjavi z Odermattom, še ta prehod. Dobro, malo po repih smuči. Tvegano, tvegano. Tudi tu pozna linija, se še trudi, veliko moči ima še. Ali se bo išlo za prevzem vodstva? Ne! Pentjuro na drugem mestu, Odermatt ostaja na vrhu in Odermatt je ponovno na odru za zmagovalce. Aleksi Pentjuro pa za zdaj drugi. V kakšnih težavah je bil tu zgoraj, povsem po smučarskem čevlju, izbiral zelo direktne linije, tu prvič, drugič. Noro. Tu je Odermatt. Nekaj bo pridobil v primerjavi s Pentjurojem.